Ko so Nissanovci pred 5 leti na ceste poslali Juka, ti je bil všeč ali pa sploh ne. No in marsikdo se je, vsaj kar se oblike tiče, bolj nagibal k sploh ne. Ampak v takšni različici z 218 konjskim motorjem, z vsemi temi dodatki, školjkastimi sedeži, praktično skoraj z dvojno ceno, vam je pa sigurno všeč, a ne? Kot kak bodybuilder deluje, vas nabiti in to. Juk Nismo RS je tole, kar pomeni, da je napram navadnemu Nismo iz leta 2012 dobil večje zavorne kolute, nekaj dodelav drobovja in 18 dodatnih konjev. Zdaj jih ima 218 oziroma 160 kW, kar je lahko samo dober. V teoriji ja, v praksi pa deluje še bolj živčen. Naravnost pri pospeševanju volana raje ne držim prenežno, ker bo šel kar po svoje. Navor ga kar sam krmili, kljub temu, da ima zdaj, ko je RS, mehansko zaporo diferenciala, ki pa očitno ne pomaga kaj dosti. In tudi zvok pogrešam, ta 1,6 litrski turbo benciner samo piha. Položaj za volanom je meni super. Našemu Juretu, ki ima očitno daljše noge, pa nikakor ne, ker mora volan držati s povsem iztegnjenimi rokami. Se pa v teh krasnih sedežih Recaro in s tem volanom iz Alcantare počutiš res posebno. Samo držati treba volan konkretno. Kljub nekaj dodelavam pri podvozju je tega avtomobila v ovinkih vse povsod polno. Itak, še vedno je visok križanec, zato je nagibanja karoserije vseeno nekoliko več, izgleda pa tudi ne upraviči, ko hočeš hitro vstopiti v kak zavoj, ker je podkrmiljen kot kak leteč kamen. Zato bi seveda pomagal štirikolesni pogon, ampak tisti je na voljo samo z brezstopenjskim samodejnim menjalnikom CVT, ki ga res nočete. Čudna odločitev res, no, je pa vsaj ta 6-stopenjski ročni zelo natančen. Vsakodnevna vožnja je dejansko dokaj udobna, ampak če hočete to, potem boste posegli po navadnem Juku, ne pa po tej hardcore varianti. 7 sekund do 100 je edini podatek, ki zares navduši pri tem Nismu, seveda, če ga boste uspeli peljati v ravni črti. 27 tisočakov in pol hočejo zanj in za ta znesek dobite že njegovega bratranca Megana RS, sicer oskubljenega, ampak dobite pa ga. Je pa res, da ta izgleda bistveno bolj brutalno. Kljub tem vijoličnim črtam.